je prošen vrata zgolj retorično. Ne vesta, kaj prosita, jima zatrjuje Jezus. Kasneje apostol Janez ve, da Jezusova slava sovpada s prestolom križa. Desno in levo mesto pa je že zasedeno. Preostanek nevoščljivih apostolov pa prejme nauk o Jezusovi hierarhiji subsidiarnosti. Apostol Pavel sprevidi, da je Jezus veliki duhovnik. Sistem oblasti velikega duhovnika pa temelji na podpiranju podrejenega. Nadrejeni je vedno na voljo in v oblast Jezusove ljubezni in resnice ugodi vsaki prošnji. Don Bosco je v svoji karizmi spremljanja ta odnos imenoval asistenca.